Prepričali smo se, da učenci dobro vedo, kdo je bil Dragotin Kete, ki se je rodil leta 1876 na Premu pri Ilirski Bistrici. Kratek čas je bival tudi v Novem mestu, umrl pa je mlad, star komaj 23 let, v ljubljanski cukrarni. Dragotin Kete je bil slovenski pesnik in pisatelj. Pa veš, kakšno njegovo delo? Kaj je napisal? Na trgu, pa basni pravljice. Morda veš, v koga je bil zaljubljen? Gelo Smolo. V šoli so njegov rojstni dan, ta je bil 19. januarja, posvetili spominu nanj in pripravili več dejavnosti. Imeli smo kviz, prireditev smo prirejali in peli, igrali igrce. Sestavili so tudi posebno pesem, ki so jo naslovili Kete rap. Za šolo je sicer leto 2015 prelomno, saj bodo praznovali 60 let, ki jih bodo obeležili na več načinov. Če bodo uspeli zagotoviti potrebno dokumentacijo in pridobili finančna sredstva, želijo v jubilejnem letu urediti tudi dostop do šole z varnejšimi parkirnimi mesti. Sicer pa se v zadnjih letih soočajo še z eno spremembo. Opažamo drastičen porast vpisa predvsem vzgojno problematičnih romskih učencev, to je za nas trenutno velika težava, saj ogromno svoje energije vlagamo v, da te stvari sproti urejamo. V tem šolskem letu je prišlo do še ene spremembe. Zaradi nenehnega upada vpisa so namreč ukinili internat, ki je v sklopu šole deloval od ustanovitve naprej.